ki je zdaj spremljala to biatlonsko tekmo. V bistvu bi se rada zahvala vsem, ki so dali kar kol v to mojo medaljo. Vemo, da je to ogromno ljudi, ki je prispevalo pač vsak svoj delček k temu in hvala res od sponzorjev, do trenerjev, do vseh. Povejte, s kakšno mislijo ste se danes pognali na start? Ja, v bistvu tako, kot do zdaj že vsako tekmo, zadeti vseh 20 strelov, ker pač sem vedela, da če mi to ne bo uspelo, bo medalja zelo težko dosegljiva, ampak kljub temu, da sem zgrešila en strel, evo, tukaj je in tukaj jo imamo. No, najprej morate pojasniti tisti prvi krog, oziroma do vstopa v drugi krog ste pridobili 20 sekund, Teja, napram vodilnim. Kako? Ja, v bistvu prvo streljanje se mi zelo dobro posrečilo, zadela sem vseh 5 strelov in to v zelo hitrem ritmu, tako da s takim streljanjem se seveda da marsikaj pridobiti, pa tudi na progi sem se dokaj dobro počutila že prvi krog, tako da jaz mislim, da je šlo že od začetka vse v redu. Tisti edini zgrešen je bil na tretjem strelskem postanku, ste se kaj strašili, da se bo podrlo, da se vam bo tekma podrla? Ma ne, da sem se strašila, ampak nekako sem si rekla, pismo bo spet malo zmanjkalo do tistega, tudi če na koncu nula zadanem. V bistvu nisem obupala, ampak sem vedela, da bo zelo težko, ampak na koncu se je vse izšlo tako, kot smo si zamislili že ne vem kdaj nazaj. Je bilo najtežje na tistem četrtem streljanju? Ma ne bi rekla, da je bilo najtežje na četrtem streljanju. Najtežje je bilo potem zadnje 2 kilometra, ker nekako nisem vedela, koliko sem še močna, koliko so močne ostale so tekmovalke. V bistvu sem šla peta iz strelišča ven, vedela sem, da moram še 2 prehteti in to 2 odlične tekmovalke, kot sta Sovkalova, pa mislim, da je bila Dankli, če se ne motam, tako da, ampak ko sem nekako zavohala to medaljo, sem dala res vse od sebe. No, mi vam lahko povemo, da ste bili najhitrejši med vsemi v tem zadnjem krogu. Ja, me veseli vse. V bistvu s tem sem si tudi priborila to bronasto medaljo in jaz se že veselim tega praznovanja zdaj danes, ko bo tukaj. Seveda, to ne pomeni, da ga bomo zdaj pil, pa ne vem kaj srali, ampak veselili se bomo vsi skupaj. No, lepo prosim, zapomnite se vse, kar boste doživeli od tega trenutka pa do jutrišnje podelitve, takrat vas bomo znova povabili pred naš mikrofon in lepo prosim, vsem poročajte. Vse si bom zapomnila do potankosti. Najlepša hvala.